Naslov te pesmi je Poklon očetom in praočetom. Vsem očetom in praočetom, vsem moškim tega sveta, ki se še spomnite vaše predanosti, varovanja življenja, magičnosti in lepote sveta, spoštovanja matere narave, naših mater in pramater in svoje notranje ženske, duše. In vsem, ki ste pozabili, ki ste imeli vzvode tega sveta v svojih rokah in ste se igrali vojn in iger moči, zanosno dokazovali, kaj zmorete. Nešteto ran odmeva po vsem stvarstvu, zarezanih v mehkobo tkiva življenja, zaradi vaše pozabe, zarezanih v nas in o vas. Priznamo, sovražile smo vas in se vas bale, ker ste molčali, ko smo potrebovali vašo besedo, ker ste padli, ko smo se oslonile na vas, ker ste nas zasramovali zaradi naših čustev, se posmehovali našemu čutenju, našim svetim obredom in nas silili, da molimo po vaše, k vašim togim bogovom, razuma, cinizma, kaznovanja, strogosti, zaradi katerih ste uničili pradavna svetišča zemlje in na njih postavili svoje samostane, vojašnice in mučilnice, v katerih ste nas trpinčili in nam vzeli glas naše prvinske svetosti. Ker ste si nas lastili, ker ste videli naša telesa, le redko našo ljubezen in modrost in telesa drugih žensk, medtem, ko ste bili z nami. Ker smo vas zaman čakale, da se spomnite, kdo ste, in besnele zaradi razdejanja, ki ste ga puščali za seboj, v vaših lahkomiselnih zanesenih pohodih, brez občutka, brez pozornosti, brez ljubezni. Nismo več nemočne. Vaša pozaba nas več ne more ubiti, ne pretentati, ne zapeljati. Izkopale smo se iz potrebe, da vam ugajamo. Zdaj imamo sebe, svojo modrost in svoj glas. Zato tudi vas lahko vidimo v globine. Slišimo vas skozi naša razočaranja in skozi vaš molk v skrite bolečine. Nismo vedele, kako tudi vas boli nemoč, nerazumljenost, nedovoljene požrte solze, porazi v bitkah za svoje ideale pravičnosti, ponižanja na bojiščih za uspehe in za vsakdanji kruh, ubijanje in umiranje za tuje ideje, tuje vladarje. Kako boli posmeh, sramota izgube dostojanstva, skrivanje svoje mehkobe, jalova dokazovanja svoje vrednosti vašim očetom in praočetom in nam. Vsa ta grenkoba, ki je nočete priznati niti sebi, zaradi katere se zaprli vrata čutenja, se zavlekli za zidove otopelosti in grobosti, kamor vam nismo mogle slediti. Oproščamo vam, ne z lahkoto, počasi, a vendar vam oproščamo, ker ne moremo več nositi bremen jeze, ker je življenje lažje z lažjim srcem in lepše v čistih vodah skupaj z vami. Ni se nam več treba dokazovati drug drugemu, sebi, sencam krivd znotraj nas, ki jim nikoli ni mogoče ugoditi. Lahko se končno ogledamo v čistosti srca, v svoji preprostosti, kjer smo zmeraj bili dovolj dobri. Lahko si snamemo pretesna okovja preteklosti in zadihamo v prostost.
Prsten moči je zapeljiv za vse. Vsi smo si ga kdaj nadeli, a zdaj ga več ne potrebujemo. Potrebujemo vas, vaše mehko srce, vašo odločnost, vašo plemenitost. Potrebujemo pogovore o pticah in o svobodi, vaše spoštovanje, tolmuna v nežnosti. Oči, ki nas vidijo in slišijo, in vaše varno zavetje, da lahko naše vrtnice cvetijo brezskrbno in svobodno, da lahko pišemo še neslišane zgodbe in slikamo z barvami, ki še ne obstajajo. Kličemo vas, očetje, praočetje, možje, ljubimci, bratje in sinovi, vsi moški tega sveta in naši notranji moški, da se spomnite svojega bistva, svoje svetosti, svojega najglobjega hrepenenja, da sedete z nami v sveti krog življenja, si spet nadenete jelenjo krono modrosti, ker le skupaj lahko v izropan svet zasadimo semena lepote, čistosti ljubezni, cvetje in drevesa, vrtove pradavnih sanj, ki smo jih nekoč davno skupaj tkali, da bi jih lahko zdaj končno in zares prisanjali v novo življenje.